1. majem te bomo lahko videli v seriji Trigrad, in sicer v vlogi glavnega protagonista Črta, ki je še kot otrok zapustil rodno hribovsko vas, pa se po dolgih letih potem spet kot uspešen arhitekt vrnil nazaj z namenom prodati gozd, ki ga je podedoval po pokojnem očetu. Kaj bi ti naredil z gozdom po domačijo, če bi prišlo, če bi prišlo do take situacije? Če bi bilo moje življenje tako napisano, kot je Črtovo, bi se najbrž kar držal njegovih smernic. Po 35 letih, ko ga ni bilo v tej vasi, priti tja, prodati hišo in pripadajoč gozd, in najbrž bi me potem pa nekako to naselje, kjer je bilo moje otroštvo doma, torej 6 let, Trigrad, nekako posrkalo vase, začaralo z vsemi svojimi ljudmi. In bi najbrž teh 8 delov tudi ostal tam. Zdaj, ob vrnitvi se srečuješ tudi z nenavadnimi dogodki. Ja. Se je tebi v življenju zgodilo tako kaj zelo nenavadnega? Verjamaš kakšne te nadnaravne sile? Ne vem. Tako da bi se mi kakšne drastične, nenavadne stvari zgodile, niti ne. Čakam še, da bi me bo kakšna sila res toliko prepričala, da bi rekel, je tam nekaj. Seveda verjamem v to, da so stvari zelo povezane in da vse vpliva eno na drugo. In verjamem v mite in legende, ne, ki pa so seveda miti in legende. Zdaj, tukaj v seriji se v gozdu tudi zgubiš, koliko zelo orientacijsko spreten si pa tako v realnem življenju? Se lahko zelo zmedem, ne? Če imam v glavi eno sliko prostora, drugač narisano, mapirano, kakor je v resnici, ampak glede na to, da sem bil tabornik, nekako si vsem znam pomagati zemljevidom, me včasih zmedejo te naprave na digitalnih, mislim, serverjih, kjer v bistvu ti z tem obračanjem nisem vedno prepričan, kje zdaj una puščica, kamor moram iti. Ne. Tako da se mi zdi, da če potujemo recimo kam familiarno, jaz vedno insistiram, da dajmo tudi kupiti kakšno uno karto, ki lahko kadarkoli raztegnemo in primerjamo, kamer nas Siri oziroma tist, kdorkoli že tam na telefonu usmerja, pa nam govori, pejte tu naravnost ali pa desno, desno, levo, levo, vse to se mi zdi, da včasih moraš tudi malo zaupati občutku in branju iz unga analognega. Zdaj se, kadar se zgubiš, tudi vprašaš za pot ali si tako po moško ustrajen, da boš ti pa to sam našel? Ma ne vem, to zdaj to res ta, dobro, kao stereotip, moški bojo pa kar sami našli, pa ne bojo vprašali. Ne vem, najbrž je to zelo odvisno, kakšni smo. Jaz vprašam, pa tudi, če je to ne moško. Zdi se mi, da točno to, če nečesa ne veš, mislim, tam so ljudje, upam, da so kakšni kje, ki ti bojo pomagali. In ne vem, to se mi zdi, da so me od malega učili tega, tudi smo imeli en planinski krožek od 1. razreda v osnovni šoli, ena fenomenalna učiteljica je bila Metka Mahnetova, ki nas je peljala in to je bilo, to so bili še stari časi, ko je lahko ena oseba povedla v bistvu cel avtobus, mogoče še z enim spremljevalcem in smo vsi varno prišli in na vrh in potem tudi nazaj domov. Tako da se mi zdi, da nam je ona ucepljala vse te stvari, kot so, torej, ko hodi, kdorkoli pride nasproti tebe, ga pozdraviš, ne? In seveda, če kaj ne veš, vprašaš. Zdaj, dosti krat si pa prepuščen samo vsebmu na odru, recimo o teh, govorimo o monoprojektih, recimo Mandić stroj, prihajoče Mandić cirkusu, noč na piscu. Kaj te je pri tem v redu, pa kaj ti tudi ni, no?
A pri tem prepuščen samemu sebi. Jaz mislim, da nikoli nisi prepuščen samemu sebi. Tudi če stojiš na odru sam, ker je tu ves ta suport in vsa ekipa, ki je skupaj s tabo pripravljala ta dogodek, ki ga potem pač, ker je takšen koncept, izvajaš sam, ampak seveda pred eno publiko, ki ravno tako ustvarja skupnost. Tako da se mi zdi, da smo to v teh poslih, kot so gledališče, film in v bistvu celotne umetnosti povezani in odvisni od drugih. Imaš še raje vloge, ki so bolj blizu tebe ali tiste, ki so bolj oddaljene od tebe? Eno in drugo. Mogoče včasih še celo mislim, zanimivejše, pa ti je čudno najprej, če kakšna vloga, tako da jo ne prepoznaš takoj, kot aha, to, mislim, recimo, Klukaš, to mi je znano, zato ker je tisto toliko različno od nekega sveta, ki ga poznaš, da je tukaj več, se obeta več pustolovščin in se mi zdi, da ta vstop v uno drugo osebo, ki jo tako nekje od ozunaj vidiš, se mi zdi, da je to ena izzivalna naloga, kako zdaj naseliti oziroma kako se spraviti tja v unga. Až večkrat smo tudi videli, no, da nimaš težav z goloto, si bil nekdaj tak? Ne vem, mislim, vem, da imam eno fotografijo, ko sem bil majhen in imel norice, vodene koze, z ogromno teh belih pik, s tistim, ki mi je mazilo, kamor moraš dati, da se ne popraskaš, torej na vse tiste. In pač je ena fotografija, ker sem jaz popolnoma gol, otrok, vesel, sicer bolan, popikan z temi, oziroma, pikčast, belo pikčast, pa mislim, da držim še en napihnen balon v roki. Tako da, ni pa to, da recimo bi pa zdaj sred Titovega trga v Velenju že tako zelo zgodaj v tistih rosnih letih brez problema tako hodil naokrog. Pač to pa je en proces, oziroma mora situacija te pripelja do tega, oziroma ustvarjanje pri določenih predstavah je zahtevalo, da je moj kostum golota. Zdaj, velikrat greš, oziroma vedno greš, no, do konca, no, se ti je, ne vem, recimo pri solo smo te videli, kako si plezil tam na un kontejner, potem roljane po pesku, ne, tle smo te tudi videli, do, kako si se z balkona spustil po brveh. Si se kdaj kaj resno je poškodoval, imaš tako srečo, da pač je šlo vse mimo? Sem se enkrat pri Fedri, k sreči je bil to zadnji prizor, v katerem nastopam, klanjal se nisem in François-Michel Pezenti, ki je bil režiser, je skupaj z Leom Kulašem, ki pa je bil kostumograf, ustvaril skupaj, mislim, sta ustvarila idejo za kostume, da smo bili v take dolge lanene tkanine oblečeni, oviti. Ne? In jaz sem padel z nogo po nesreči v eno ne tako globoko lukno, ne, ne 50 cm, kjer je pa bilo nekaj ostrega in sem si podplat prerezal, tu nekaj ob strani, k sreči nič vitalnega, kri je špricala, jaz sem med izvajanjem tega prizora, ki smo ga imeli na odru, sta bili še Petra Govc pa Iva Babič, nekako uvil to nogo, potem mislim, da sem belkane odpuzil z odra, zato ker me je bilo malo strah stopiti na to nogo. In potem na hodniku razprl tkanino in je kri začela bolj intenzivno špricati. Odpeljali so me na urgenco, super zašili in k sreči je noga bila že čez en mesec uporabna. Tako da, to je bilo, no. Upam, da se mi ne zgodi še kaj drastičnejšega. Zdaj, tudi oba tvoja sinova nekako stopata po vajeni poti. A si vesel tega? Ja, če sta ona dva vesela s tem, kar se ukvarjata, sem jaz, oziroma mi dva spijo, seveda tudi.
Si gledal tudi Voranca mogoče že v Mladincu, kjer nastopa? Ja, sem v tej predstavi Svoje usode krojači. Zdi se mi super projekt, ki ga je Mladinsko skupaj z Ano Dušo štartalo v bistvu lansko sezono in je absolutno olepšalo obdobje teh karanten oziroma zaprtja šol. Oni so nekaj časa vadili v živo, potem tudi preko Zooma. In k sreči z temi hitrimi testi omogočili v bistvu vaje tudi takrat, ko se še ni smelo v šole. Ne? In se mi zdelo, da je bilo to nekaj taka rešilna bitka za celotno skupino teh 20 mladincev, ki so ustvarjali skupaj z mentori. Si dobil mogoče v predstavi kakšen uvid v pač njihov svet nekaj, česar prej mogoče nisi vedel, pa si skozi to predstavo spoznal. Ja, zdi se mi, da nam ponudijo ogromno enih istočnic in teh štartnih izhodišč, ne, kako naj starši mogoče pogledamo na njih oziroma odrasli pogledamo na njih in na njihovo razmišljanje njihove generacije o vsem, kar jih obdaja, o svetu, o teh najbližjih odnosih. Tako da zdi se mi, da so res naredili eno tako udarno, smelo in pogumno predstavo. Zdaj, običajno ste si poleti vzeli čas tudi za kakšno daljše potovanje. Mm-hmm. Bo tudi letos tako, da ste fanta že toliko velika, da sta rami, da grejo zdaj po svoje? Ja, ne vem, glede na to, da je zdaj, kaj je, konec aprila, še nismo čist zakodirali naših poletnih mesecev. Se pa seveda pogovarjamo o tem, da če nam bo čas dopuščal, da ko se hišni svet uskladi na sestanku, da bomo seveda kaj počitnikovali tudi skupaj. Ne? Seveda, če tiste stvari, ki jih pa ona dva še vmes kakšne ali dejavnosti ali neke ideje za počitniška druženja samostojna, pa tudi se mi zdi, da je nekak dolžnost staršev, da jim poskušamo to omogočiti oziroma jih pri teh podvigih podpirati. Mislim, mene so, ne? Tako da in sem za vse te izkušnje iz unih let hvaležen, ker se mi zdi, da si na ali potovanjih, ali na nekih poletnih srečanjih, delavnicah vedno najdeš nova poznanstva in fenomenalne izkušnje. A ti še kaj drugega snimaš, da je trenutno, vem, da tlele imaš še Mandič cirkus, kaj imaš še čela, kaj za karkoli veš že, da boš delal no, zdaj v bližnji prihodnosti? Ma, v glavnem, torej ta Mandič cirkus bomo imeli premiero 6. maja, 7. je potem tudi takoj že naslednji dan ponovitev, tle na velikem odru drame v koprodukciji drame in vije negative. Snemal sem še do pred kratkim to nadaljevanko Trigrad z Sonjo Prosenc in fenomenalno ekipo vseh soigralcev. Tako da si res želim, da bi nekak ta naš to osemdelno potovanje Trigrad prišlo do publike in da bi nekako oni z veseljem spremljali in z zanimanjem spremljali, kaj se tam dogaja. Gre v bistvu res za eno tako ansambelsko stvar, za preplet najrazličnejših zgodb, vseh teh oseb, nekako so enakomerno razporejene vsebine, tako da to. Potem pa, točno, potem pa Sonjo Prosenc jeseni snemamo film, če bo vse tako, kot je planirano, film Odrešitev, kjer tudi nastopa Katarina Stegnar. Ona tako Sonjo pogosto sodeluje in se veselim protega ponovnega igranja z njo. Prosita!